Ok, torej, pogovarjali smo se o tem, da zelo pogosto bomo pri dinamičnem programiranju prišli do tako imenovane Belmanove enačbe, to se pravi rekurzivne enačbe, ki pa, če jo zapišemo direktno v rekurzivni obliki, ima lahko eksponentno časovno zahtevnost. Ne? No, zdaj pa zato, da bomo lažje nadaljevali, smo pa rekli, da si nekaj malega pogledati o rekurziji. Ne? No in kot primer smo vzeli Fibonacciova števila, za katere vemo, da so definirane rekurzivno, to se pravi, na to Fibonacciovo število je vsota dveh prejšnjih. In zdaj potem rabimo še seveda začetna člena, pa nič pa prvi, sta ena, no in potem pač sama funkcija, če napišemo rekurzivno, je zelo, zelo enostavna. Ne? No, ampak če bi zdaj šli meriti račune, pa bi šli računati čas, recimo, za stoto Fibonaccijevo število, ne? Če tole zdaj le tukaj zakodiram, ne? Pa zadevo poženem, potem dvomim, da bomo pričakali, oziroma da bomo toliko časa čakali, kot bi moj računalnik računal stoto Fibonaccijevo število po tem, recimo, algoritmu. Ne? No, mislim, vse v končni fazi, lahko, če ne verjamete, lahko to zadevo pogledamo. Sem majčkeno. RNDP Fibonacci. No. Ok, to se pravi, če imamo tukaj, to se pravi klasičen Fibonacci z rekurzijo, ne, pa imamo tukaj merjenje časa, dajmo zdaj tole začasno zakomentirati. Ne. Tako, pa imamo zdaj tole, zdaj poženemo stvar. No in gremo, ne, to se pravi, gremo računati Fibonaccijevo število, to se pravi Fibrek. Fibonacci z rekurzijo pri, recimo, no, ok, dajmo 20, ne, smo dobili zadevo tako hitro, ne, Fibonacci pa 30, ne, že malo recimo pa zamislil, kaj pa Fibonacci pri 40, ne? No, tukaj pa že kar nekaj časa traja. Ne? No in zaradi tega, ker okay, ne bomo, bomo zadevo resetirali. Ne? Pojdemo še enkrat, pa gremo, to se pravi, videli smo prej, ne? To se pravi Fibonacci pri 30, smo dobili sorazmerno, recimo pač hitro. No, zdaj pa dajmo pri 33 pogledati. Ne? 33 je še šlo, ne? Kaj pa zdaj pri 35? Ne? Ja. No, in tako naprej. Ne? No, kot je Denis pripomnil, seveda, mislim, vsak pri zdravi pameti ne bo šel računati Fibonacci z rekurzivnim načinom, ampak dejansko ga bomo šli računati iterativno. Ne? Sicer to ne bo tako res, kot je Denis rekel, da bo šlo to v konstantnem času, ampak bo v linearnem času. Ne? To se pravi jasno, mislim, bi šli zadevo lahko računati Fibonacci iterativno. Ne? Do n-ja in potem, to se pravi Fibonacci iterativno. Ne? Kaj bomo naredili, dajmo kar tole, recimo pač pustiti, pa, to se pravi, pa damo, pa imamo tukaj, ne, to se pravi, če to je to, zdaj pa for, in range gremo do, recimo pač, no, ne, in pa to, aha, oziroma takole, rajši recimo pač, dobro, nič, pa, to se pravi, kaj imamo, ne, to se pravi,
nov in pa prejšnji je, to se pravi, nov bo. To se pravi, tisti, ki je bil zdele, to se pravi, ta zadnji, recimo pač nov, plus prejšnji, prejšnji pa dobi podatek, recimo pač nov. Ne? Tako, ne? In če zdaj to recimo pač naredimo, pa potem return vrnemo recimo pač novega. Ne? To se pravi, če imamo dva, ne, to se pravi, se bo ta zanka izvedla nič krat enkrat, pa bomo prav imeli, to se pravi, ko bomo drugega računali, gremo tukaj, aha, moramo je do en korak, recimo pač manj, ne. Tako, ne, to se zadeva, če recimo pač poženemo, ne, pa imamo zdaj Fibonacci iterativno, do 35, ne, bomo tudi videli, ali smo zračunali prav, kaj smo nekaj naredili, aha, no reference, aha, ok, to se pravi, pozabil sem, da rabimo še odprt, to se pravi prej, enako no je enako ena, ne, sem pozabil še, tak, pa če gremo zdaj Fibonacci iterativno zračunati, ne, vidimo, da je recimo pa čisto, in zdaj, če recimo pač gremo do 40, je zadeva takojšna, ne, če gremo do 50, je recimo pač takojšna. Ne? Tako da, ja, Denis, imaš recimo časovna zahtevnost je pa seveda linearna, ne? To se pravi, je odvisno od katero Fibonaccijevo število računamo. Ne? V konstantnem času pa ne gre. Ne? Ker za konstantni čas bi pa potem potreboval direkten izraz, kako zračunamo na to Fibonaccijevo število. Oziroma mogoče, čakajte, lahko dobimo, ne, mislim, da ne. Mislim, da ne vem, ali obstaja direktna izražava Fibonaccijevega števila ali ne, mislim, da ne. No, ampak nas v glavnem recimo pa zanima, kaj tako slabega, zakaj je tale recimo rekurzivni zapis, rekurzivni algoritem toliko slabši od tega iterativnega. Ne? No, razlog je sorazmerno recimo pač enostavno. Ne? In sicer rekurzija je neumna in enostavno veliko dela pri tej rekurziji upravimo prevečkrat. Ne? Tako kot smo, zadnji smo recimo pač pogledali. Ne? Če gremo, ne, računati, to se pravi, če zdaj pogledamo, pa gremo recimo pač kar semle, ne? Ok, recimo, da hočem zračunati sedmo Fibonaccijevo število. Ne? Glede na naš recimo pač algoritem, ne, tukaj bomo kaj naredili. Ja, najprej bomo poklicali, to se pravi, bomo tukaj izvedli rekurzivni klic in bomo zračunali f od 6. Ta, in bomo šli računati najprej f od 6, ne, ampak seveda se moramo potem tukaj vrniti, da bomo potem zračunali še f od 5, ampak to bomo kasneje. Ne. To se pravi, tukaj vemo, ne, da nas potem še čaka računanje f od 5. Ne? Ampak zdajle gremo f od 6. F od 6 bo zračunal f od 5, bo poklical f od 5, f od 5 bo poklical f od 4, f od 4 bo poklical f od 3, f od 3 bo poklical f od 2, ne? F od 2 bo poklical f od 1, ne? No in zdajle, ne, tukaj se bo pa zadeva končno zaključila, pa smo zračunali f od 1. Ne? In se vrnemo v računanje f od 2. Zakaj? Je zaradi tega, ker moramo tukaj zračunati še f od nič. Ne? Ok, zvemo, koliko je f od nič iz tega ifa. Ne? In se vrnemo in zdaj, zaradi tega, ker poznamo f od 1 pa f od nič, lahko zračunamo f od 2. In zdaj se vrnemo v računanje f od 3, kjer moramo poklicati, ne, f od 1. Ne. F od 1 direktno recimo pač izvemo od tukaj, pa vemo, koliko je, spod je 1, in zdaj lahko zračunamo f od 3. Ne. In zdaj, ko imamo zračunano f od 3, se vrnemo v računanje f od 4 in f od 4 bo potreboval še f od 2.
No, in zdaj le že takoj recimo pač vidimo, ja, kaj bo pa F2 naredil. Ja, spet bo šel vse recimo pač računati, ne, to se pravi, ko računamo F2, bomo šli spet izvesti rekurzivni klic od F1 pa F0, čeprav F2 že poznamo, smo enkrat že naračunali. Ne. Ampak zaradi tega, ker si ga nismo recimo pač zapomnili, ne, smo šli po nepotrebne te zadeve računati. Ne. In potem, jasno, to se pravi, gre zadeva naprej. Ne. Potem, ko bomo F1 zračunali, pa F1, ja, pa F0, ne, bomo s tem zvedeli, koliko je F2, pa bomo s tem zvedeli, koliko je F4, pa se bomo vrnili v računanje F5, kjer bomo spet recimo pač vprašali, koliko je F3, ne, in F3 bomo šli spet računati, F2 in tako naprej, potem bomo spet prišli recimo samle, F6 bo računal F4, ki ga bomo šli spet računati in potem, ko bomo to zvedeli, bomo šli računati F5, ki ga bomo šli spet računati in tako naprej. Ne. To se pravi, dober bi takole drevo, recimo pač klical. Ne. In kot vidimo, ne, se v tem drevesu klical cel kup stvari ponavlja. Če bi pa, ne, kakor hitro, recimo tukaj, zvemo, koliko je, recimo Fibonacci od 5, ne, če bi si to zapomnili, potem, ko smo enkrat zračunali, bi potem tukaj, ko bi ponovno prišlo do potrebe, da poznamo peto Fibonaccijevo število, ne bi šli računati vseh vozlišč tega drevesa, ampak bi enostavno samo vzeli tole recimo pač vrednost. Ne. Torej, ne, na tole ne bi bilo potrebno recimo pač računati. Ampak seveda, kako bomo pa to lahko dosegli, da nam ne bo treba recimo pač računati? Ne? Ja, s tem, da si moramo tole vrednost zapomniti. Ne? To se pravi, če si zapomnimo, kakor hitro ustrezno Fibonaccijevo število naračunamo pri recimo pač klicu, ne? Potem, to se pravi, če si zapomnimo vse te recimo pač vrednosti, ne? Potem dejansko pri računanju, ne, ne bo treba, ne, to se pravi, ko gremo Fib od 3 računati, ne, zaradi tega, ker to viši, je že naračunano na enem od prejšnjih nivojev, ne, in samo pogledamo, koliko je recimo pač noter, ne. To se pravi, in zdaj le tukaj pri računanju Fibonacci od 6, kaj potrebujemo? Fib od 4, ampak to smo si ga že zapomnili, ne, in zaradi tega ga Fibonacci od 4 ne gremo računati in enostavno samo pogledamo tukaj noter. In potem s tem smo zračunali šesto Fibonaccijevo število, pa si ga zapomnimo, ne? In gremo zdaj računati sedmo. In ko ga bomo šli računati sedmo, bomo seveda rabili peto. Ampak tukaj enostavno pogledamo semle noter. Ne? To se pravi, če si mi pomnimo, ne, tiste zadeve, ki jih pri rekurzivnih klicih naračunamo, ne, bomo veliko našega recimo pač dela enostavno lahko nadomestili z pogledom v to strukturo, kjer si hranimo te vmesne rezultate. Ne? No, in zadevo lahko naredimo takole. Ne? Rečemo, aha, dajmo imeti neko spremljevko, nek recimo pa slovar, in v tem slovarju si bomo kot, bomo imeli kot ključe, bomo imeli, katero Fibonaccijevo število je, in kot vrednost pripadajoče Fibonaccijevo število. Ne? To se pravi, ne, tukaj, ko bomo recimo pač naračunali 35. Fibonaccijevo število, ne, tukaj, ne, si bomo v slovar, si bomo dejansko v recimo slovar, ki ima že recimo pač tole, ne, v slovar si bomo potem v tem mojem slovarju, ne, bom imel, aha, 35 in 35 pripada vrednost 1, 4, 9, 3, 0, 3, 5, 2. In tako naprej. In zdaj, če bo še enkrat
pri računanju recimo 50. Fibonačjevega števila potrebno izvedeti vrednost za 35. Fibonačjevo število, ga ne bomo šli računati, ampak ga bomo enostavno pogledali iz slovarja. Ne? No, torej, ne, kako to zdaj recimo pač naredimo? Ne? Dobro, če je nič ali pa ena, pač sam vrnemo rezultat. Ne? V nasprotnem primeru pa najprej pogledamo, aha, ali slučajno tale naša rekurzivna funkcija potrebuje vrednost n tega Fibonačjevega števila, ki je že naračunano. Ne? To se pravi, če je n že ključ v tem našem slovarju, potem samo vrnemo vrednost. Ne? Če ga pa v slovarju ni, potem pa opravimo ta dva rekurzivna klica, ne? Ki bosta seveda spet lahko uporabljala slovar, ne? In pa preden se vrnemo tale rezultat tukaj, ne? Zapravi n to Fibonačjevo število, si ga pa zapomnimo v slovarju. Ne? Tako da, če recimo gremo gledati, kako bi se tale naša recimo pa zadeva dogajala pri, to se pravi, zdaj, če recimo pač pogledamo s tem cache-em. Ne? Na začetku je ta global cache je prazen slovar. Ne? Okay, pa bomo potem tukaj recimo pač ponovno. Ne? No in zdaj recimo, da rečemo, aha, hočem poklicati sedmo Fibonačjevo število. Izračunati hočem sedmo Fibonačjevo število. Ne? No, zdaj, ne? Če pogledam tole kodo, ne? Ok, tole ni, ne? Sedanka tudi ni v tem cache-u, ne? Zato grem narediti tole, ne? To se pravi F7, bom šel računati kot F, to se pravi tale, ok, dajmo tole zadevo, to se pravi tale F7, ko ga računam, se pravi tale F7, ko ga računam, ne, bo rekel, aha, to se pravi, jaz hočem zvedeti, koliko je F6, ne, se pravi, imam zdaj tale rekurzivni klic, ne, potem kasneje pa še recimo pač tole. Ne. No, tale F6 bo pa spet naredil, aha, šestka ni s tem not, to se pravi, naredim rekurzivni klic do F5. F5 ni noter, naredim rekurzivni klic na F4, ta naredim rekurzivni klic od F3 in ta naredi rekurzivni klic od F2 in ta naredi rekurzivni klic na F1, ne? In zvemo, da je koliko je tale F1. Ne? Ok, to se pravi, tega smo naračunali, smo zvedeli, da je 1. Ne? No, zdaj se pa vrnemo v izvajanje tegale. Ne? Tale, ne? Seveda pokliče F od nič. Ne? F od nič se zračuna, vemo, koliko je in sicer vemo, da je recimo pač 1. Ne? No, in zdajle se vrnemo semle. Ne? To se pravi, izvedeli smo, da je res, je 1 plus 1 je 2 in kaj zdaj za to dvojko recimo pač naredimo? V ta cache si zapomnimo, aha, ključ v 2 pripada vrednost 2. In zdaj smo, vemo, zdaj imamo tole narejeno. In zdaj se pa vrnemo semle. Ne? Tukaj, kaj bomo potrebovali? F od 1. Ne? F od 1 bomo spet pač direktno pogledali, pa bomo zvedeli, da je 1. Aha, to smo potem našli, da je 2. Ne? In zdaj, ker poznamo F od 2 pa F od 1, si v spremljivko res v ta klic zapomnimo, koliko je tale F od 3. In sicer, da je 3, ne? In v slovar to vrednost upišemo. To se pravi, ključu 3 pripada vrednost 3. Ne? Ok, no in zdaj gremo spet semle. Ne? Tukaj bomo pa rabili kaj? Ja, F od 3 smo že izračunali, rabimo še F od 2. Ne? Ampak,
Ko računamo f od 2, to se pravi, ko naredimo tale rekurzivni klic tukaj, ne, pa rečemo, aha, dvojka je pa že v kešu, ne, to se pravi, ključ 2 je že v tem, recimo pa slovarju, ne, in tale, ne, se pravi, tale klic f2 gre direktno pogledati v ta, recimo pa slovar, ne, pa dobi to vrednost 2. Ne. No, in s tem smo zdaj zračunali, koliko je f od 4, zapravo f od 4 je torej, smo zračunali in smo zvedeli, da je 5 in v slovar napisali, da ključu 4 pripada vrednost 5. Ne? Zdaj imamo tole, zdaj gremo v f od 5, ne? Tale f od 5 bo potreboval f od 3. Ne? Ampak spet, ko računamo tale f od 3, ne, pogledamo, trojka je že v tem našem, recimo pač kešu, zato gre tale lepo samo recimo pač pogledati, ne, in zvemo, da je tale f od 3, ne, je 3. Ne. To se pravi, s tem zdaj naračunamo f od 5, ki je 8. Ne. In si v slovar seveda zapišemo, da peto Fibonačevo število je 8. Ne? No, zdaj se pa vrnemo spet recimo pa semle. Ne? F od 6, tukaj potrebujemo F od 4. Ne? In spet, 4 je ključ v tem slovarju, zato gremo lahko kar direktno recimo semle pogledati, pa zvemo, da je tole 5. In s tem lahko naračunamo F od 6, ki je 13, in se zapomnimo v slovarju, da ključ v 6, to spravo pripada 13, to se pravi šesto Fibonačevo število je 13. Ne? No in zdaj gremo spet, f od 7 potrebuje f od 5, ne? In ta f od 5, ne? Spet pogledamo direktno v slovar in ugotovimo, da je 8 in s tem zračunamo f od 7, ki je 21, ne? In to vrnemo kot si seveda še to recimo pa zapolnimo, ne, in pa vrnemo rezultat 21 kot končni recimo pač rezultat. Okay, ne. In vidimo, ne, to se pravi s tem, ko smo risali, koliko imamo pravzaprav dela, ne, ga imamo precej recimo pač manj, ne, kot smo ga imeli prej, kjer je bilo treba naračunati celotno, recimo pač drevo. Ne? Tako, ne? To se pravi, rekurzijo, ne? Lahko spometujemo tako, da enostavno si zapomnimo, kaj je ta rekurzija, ne? Že prej recimo pač računala. In to se nam zelo, zelo splača takrat, kadar se vsi ti rekurzivni klici zelo, zelo prepletajo. Ne? To se pravi, kadar pogosto pri rekurzivnih klicih, računamo tisto, kar smo že zračunali prej. Ne? No, stvar je v tem, ne, tukaj nas še ena tehničen detalj nas rahlo, recimo pač moti, ne, in si, in, aha, pa še to, najprej gremo na to, in temu postopku, ne, da si zapomnimo že naračunane vrednosti za pomoč pri nadaljnih rekurzivnih korakih, temu postopku rečemo memoizacija. Ne? Memo pomniti, ne? Izacija in pa izacija. Ne? No, tukaj pa zdaj tista tehnična zadeva, ne? Tukaj nas recimo pač moti, da pri tej rekurzivni funkciji smo odvisni od neke globalne recimo pač spremljivke, in to vemo, da je grdo, ne? No, ampak tukaj ni nobena težava, vse skupaj enostavno zapremo v tole recimo pač funkcijo, ne? In v tej glavni funkciji pravzaprav naredimo samo to, da ustvarimo ta keš, ki je na začetku seveda prazen, ne? In pa potem vrnemo rezultat, ki ga dobimo pri klicu te rekurzivne lokalne funkcije tukaj recimo pa znotraj. Ne? Se pravi, načeloma pred uporabniki skrijemo to, da imamo tukaj recimo pač cache pa podobne zadeve. Ne?
in ne bo težav, da bi se tepel za kakšnim drugim, recimo, programom. No, in če zdaj pogledamo te naše rezultate, ne, to se pravi, to je tist celoten program, ki ga imamo tamle, ne, kjer zračuna 23, 24, 25, 36 Fibonacijevo število, no, tukaj so pa časi, ne. Tukaj so teli časi so z rekurzijo, ne. No, vidimo pa, da recimo pač memoizacija zadeva toliko recimo pač pohitri, da te časi so pravzaprav zanemarljivi oziroma je že problem z samo recimo pač merjenje, ne. No, in potem zaradi tega, ne, si zadevo lahko privoščimo tudi recimo pač naprej, ne, to se pravi, gremo računati 42. Fibonacijevo število z rekurzijo bomo rabili približno 2 minuti, ne, na tistem računalniku, ne, z memoizacijo, ne, zaradi tega, da se je dala zadeva sploh spodobno zmeriti, smo jo zračunali 1000-krat, ne. No, in tukaj je pa potem ta povprečen čas, ki vidimo, da je recimo pač zanemarljiv. Praktično skoraj nič ne, mislim, zelo, zelo malo recimo pač narašča, ne, ko gremo recimo naprej, ne, medtem ko vidimo, kaj se pa dogaja pri rekurzivni recimo pač različici, ne. To se pravi, že za 45. Fibonacijevo število bi moralo čakati skoraj 9 minut, da bi ga dobil, ne. No, no, kot smo že prej recimo pač ugotavljali, dejansko, ne, z iteracijo bi šlo pravzaprav sploh recimo pač hitrejše, ne. No, ampak in če vas zadeva bolj recimo pač zanima, ne, lahko na tem naslovu dobite 5 različnih kod, kako zračunamo Fibonacijevo število v recimo pač Pythonu, ne. No, in tukaj pa zdaj primerjava, ne, z samo recimo pač rekurzijo, ne, in sicer, to se pravi, tukaj vidimo, ne, da je iteracija, ne, še zmeraj, ne, bistveno hitrejša kot pa ta recimo pač memoizacija, ne. Ker še vedno, ne, to se pravi, zakaj? Ja, zaradi vsega tega recimo pač mehanizma, ki ga Python rabi za te rekurzivne recimo pač klice, to se seveda recimo pač splača. Ampak še zmeraj, ne, še zmeraj pa, če dostikrat pa naletimo na take rekurzivne funkcije, da jih je težko napisati iterativno, ne, no, in takrat nam pa memoizacija dejansko omogoči, da stvar delamo v spodobnem recimo pač času, ne. Za tiste, ki vas zadeva bolj po tehnični plati recimo pač zanima, ne, dobro, to se pravi, tukaj si lahko ogledate, kako te zadeve naredimo v jeziku C#, to se pravi dejansko v Javi, no, mislim, zadeva je zelo, zelo, zelo podobna Javi, boste videli, da ni kaj dosti razlike. No, v Pythonu imate pa tudi spet cel kup recimo pač načinov z dekoratorji in podobnimi zadevami, ne, pa če vas stvar malo bolj zanima, si poglejte tole. Dobro, torej, stvar je zdaj v tem, ne, zakaj smo si tole recimo pač pogledali? Ja, zaradi tega, da bomo dostikrat, ne, ko bomo nekaj recimo pač počeli z pomočjo dinamičnega programiranja, bomo prišli do neke rekurzivne funkcije. In zdaj, če bi tisto rekurzivno funkcijo kar direktno zakodirali kot rekurzivno, ne, bi stvar se ne premaknila nikamor. No, pač samo to tehnika memoizacije nam pa dejansko recimo pač pomaga, ne, da stvar naredimo v obvladljivem času, ne. Seveda je pa za večino algoritmov, ki jih potem naredimo, ki bi jih lahko recimo zakodirali takole rekurzivno, ne, se pa potem ponavadi pokaže, da takrat, ko razmišljamo, kako pravzaprav sploh ta memoizacija pri tej rekurziji deluje, pa dejansko dobimo idejo, kako recimo pač čisto stvar lepo lahko prepišemo v iterativno različico, ne.
No, ampak tudi v tisti iterativni različici boste običajno potrebovali, ne, ne bo tako lepo kot pri Fibonacciju, kjer rabite samo dve spremljevke, ampak običajno si boste morali tiste umestne rezultate, ki jih boste potrebovali za iterativno različico, boste morali hraniti v kakšni tabeli ali pa v kakšni matriki. Pa bomo to pri vsakem posameznem primeru videli. No, dajmo si pogledati en primer. Ne. Recimo imamo en cel kup kovancev, ne, pa jih te kovance, ki so različnih vrednosti, ne, in zdaj si jih, to se pravi, jih postavimo v vrsto, ne, in zdaj bi radi pobrali kar se da velik znesek, ampak pri tem, ne, pri tem se moramo držati samo tega pravila, da nikoli ne bomo vzeli sosednjih dveh. Ne. Se pravi, če bomo vzeli tale kovanec, ne, potem tega ne smemo vzeti. Ne. Zdaj tega lahko ali pa ne, kakor želimo. Ne. To se pravi načeloma, ne, to se pravi tukaj zelo, zelo hitro recimo pa če vidimo, ne, da to se pravi 3, 3 pa pol, 370, pa 80, 4 evre, zelo, zelo hitro lahko recimo pa štamberemo, ne, to se pravi tale 2, pa tole enko, pa tale 50, pa tale 20, pa tale 10, pa tale 20, to se pravi 4 evre lahko naberemo. A lahko naberemo več? Ne? A zna kdo nabrati več kot 4 evre pri danih omejitvah? Jaz sem do 4,5 prišel. Ti si do 4,5 prišel, fajn. Kako pa? Hm? A zdaj indekse govorim. Ne, kaj pa to, pa kaj? Ja, z opazovanjem sem gledal. Ja, ja, na sej. Začel sem s to dvojko. Aha. Pa pa sem, nisem vzel 20, ampak 50, zato da sem lahko še njega vzel. Tale, aha, to se pravi 20, pa 50, pa evra, imamo 3 pa pol. Je 3 pa pol, pa pa zdaj, ko je spet 50, pride je 4, pa ja. Pa pa če pobere že 2, ne, če pa kljub bilo 40. Ne, koliko sem jaz rekel, da ne, sej prav, pa pa zdaj 20, 10 pa 20, če vzal. In je 4 evre pa pol, ok, res. A je to zdaj največ? No, pojma nimamo. Ne vemo, pojma nimamo, ne. No, kaj pa če bi bilo tole, ne? Tukaj vemo, koliko je največ, ne? 9, ne? Več kot 9 ne moramo pobrati. Kaj pa tukaj? Je 5, ne? Kaj pa tukaj? 13. Ne, 14. 14. 14 je več. 10 pa 4. Kaj pa tukaj? Enajst. Ok, kdo zna več kot 11 dobiti? Ne gre, ne? Zdaj, 11 bo največ tukaj. No, ampak zdaj pa ok, zdaj pa recimo, da imamo poljubno recimo pač tabelo. Ne? Takšne, kaj bi lahko recimo naredili? Ne? Imate kakšno idejo? Mogoče razbili na manjše podtabele. Ja in? Ja, ne, to je samo ideja. Mislim, ja, lahko, ok, razbijamo na manjše pač pod tabele, kaj pa zdaj? E. Luka prav dva indeksa bi imeli, ja, v redu. Kaj pa bi s temi indeksi počeli? Jo, v bistvu zberemo ali pa vzamemo isti klic na eni manjši, pač brez tega, pa pogledamo, kjer je makro. Tema, ne, mislim, čist tako, kaj bi jaz probal, ne, to se pravi, recimo, ne, vzamem vse lihe,
ali pozovem sesode, pozovem večjega med temi. Ne? Ja? No, ampak dejansko se zelo, zelo hitro pokaže, no, se smo že imeli na prejšnjih primerih, a ne, da ta strategija ne gre. Ne? Recimo že pri štirih imate 10, 1, 2, pa recimo pač 3, ne? Se bolj splača 10 pa 3 vzeti, kot pa 10 pa 2 ali pa 1 pa 3. Ne? No. Ja, pa bi lahko kakšen binaren zapis v tabeli naredili 0 pa 1, pa vse te kombinacije vzeli, pa to je to. Ja, to se pravi, vsekakor bi lahko pregledali vse možne recimo pač kombinacije, ne? To se pravi, bi naredili vse možne kombinacije, koliko jih je? Ko govorimo? Ja, 2 na n. 2 na n jih je, samo med temi 2 na n kombinacijami niso vse dobre. Ne? To se pravi, nekatere kršijo recimo pač pravilo, ne? Da 2 sosednjih ne smemo recimo pač vzeti. Ne? Ampak v splošnem jih je 2 na n. Ne, sproženih eksponent mnogo, to zapravo bo algoritem srčkano za nič. E pa, če vzamemo maksimum, aha, stabili in potem vse sosedi. Naslednjega največjega, ki ga lahko, potem spet naslednjega največjega, ki ga lahko in tako naprej. Ja? No in spet, če bi... Ti lahko sam gledaš, na vsakem koraku imaš 3, ne? Pa vzameš ta prvega, prvega ali pa ta drugega. Aha, na vsakem koraku 3. Gledamo. Kaj pa potem? Po trojko. Pač začneš na začetku. Samo bom jaz probal to zadevo malo skicirati. To se pravi, gremo recimo pa semle. Kje si? Aha, moramo obrniti pisalo, pa bo. Ne? Ok, to se pravi, imamo... cel kup kovancev v vrsti. Zdaj Tamara pravi, da vzamo prve 3. Ne, pač vzameš prvega, ali prvega pa tretjega, ali pa drugega. Pač aha, ne. To se pravi, ja, ampak lej, vzamo prvega, pa tretjega, ne? Ampak zdaj, če sem jaz vzel prvega pa tretjega, to pomeni, da v naslednji kombinaciji tega ne moramo... Ja, ne, pa gledaš naprej, a ne? Prosim? Se pa se naprej pomakneš na naslednji. Sej. Da ne, pa pogledaš. Ja, ampak, lej, stvar je tem. Recimo, da sem vzel prvega pa tretjega. Ja, kaj pa zdaj? Kje nadaljujemo? Prta drugmu. Pa če ti si to zapomniš, recimo, to bi bilo več, a ne? Ta druga ja, to je več kot tale, ne, recimo. To ja. Je več kot tale. Prav. Ja, in dve pikci se recimo seštejete v več kot... Več kot, recimo, pač tega. Ne? Ja. Ja. No, se pravim. Zdaj, kako nadaljujemo? To ne vem. Zdaj. Ja, pa zdaj veže, na tem koraku bi se ti bolj splačalo vzeti te 2, ne? Ja. Zihajte, boj dolgoročno to dobro vzeti. Ja, ja, ok, ampak kako gremo pa zdaj naprej? Ja, pogledaš na naslednjo, tukaj, kad se najem pri rdeči pikci. To se pravi, katero trojko gledaš? Tole? Ta 2, 3, 4. Ta. A, te 3 gledamo. Tega, pa tega. Ja, sam da zdaj na mest tega, ta drugega vzameš vso to, pač... Ja, to se pravi, aha, to se pravi, vzameš ali bomo vzeli tega, pa tega, ali pa bomo recimo pač vzeli tega, ne? Ja, ampak, lej, čisto. Ta zelenga. Kaj? Ta zelenga. Ja, mislim, tale mišljam, ne? Ampak stvar je zdaj recimo pač v temu, ne? To se pravi, če jaz zdaj se odločim, da bi vzel tegale in pa tegale, potem to ne moram skombinirati z telim dvema zelenima, ker kršem pravilo. Ne? Zdaj bi imel potem vse 4 zaporedne, ne? Ker ne smem.
Sej ne moš vzeti, ne? Ja, sej, se lih to? Še, to zapravi, tukaj, na prejšnjem koraku, smo se odločili, da se mi najbolj splača te dve zeleni pikci vzeti. Ja, ampak, če se to recimo pač odločim, ne, sem s tem enostavno naredil predpostavke za tele tukaj. To se pravi, sem se tukaj recimo pač odločil, da tole, tega le ne smem vzeti, zaradi tega, ker bi bila sosedna. Ne? Ampak mogoče, ne, čist recimo pač tako, če bi pa zdaj gledal tole vse, ne, pa tukaj je recimo lahko najboljša taka recimo pač kombinacija, ne, da tega le vzamem. Ne? In mogoče je ta kombinacija s tem, ko tega le recimo pač vzamem, plus tale recimo pač rdeči, ne, več kot, če vzamem tele dva, pa tega ne pa optimalno soto od telih. Ne? No, to se pravi, mislim, dejansko, ne, dejansko se tukaj recimo pač vidimo, ne, ok, tukaj bilo, sem mislil, da vam bom postavil recimo pač izziv, ne, kako bi, to se pravi, lahko se sami recimo pač igrate s telemi prosvojnicami pa pogledate tole, pa poskušate dobiti optimalno soto in sicer je 58 s telemi vrednostmi. No, mi bomo pa dejansko zadevo probali razviti kot recimo pač idejo. Ne? Torej, stvar zdaj o tem, ne? Dajmo, ne? Dajmo recimo pač reči enostavno tole. Ne? Samo eno stran. Ne? To se pravi, imamo tabelo teh naših recimo pač števil. Ne? In zdaj rečemo tole. Ne? Pa bomo rekli, aha, kaj pa, če bi jaz zdele, ne? Kaj pa, če bi jaz enostavno poznal naj vsoto prvih i elementov. Hm? Recimo, ne? Če upoštevam samo prvih i elementov, ne? A vemo, koliko je največja vsota od ena? Ja. Koliko pa je? Ja, pač se ti imaš tam noter, ne, tiste element. To se pravi stvari v tem, ne, mislim, če tale enka mi pove, da imam samo en kovanec, ne, ja, in to je kao od ena, ne, ok, rečemo, da to tabelo indeksiramo od ena naprej, da se ne moram zafarkavati s tistimi ničlami, ok. No, koliko je pa največja vsota od dva? K1 ali pa K2. K1 ali pa K2, to se pravi njun maksimum, ne? Koliko je pa največja vsota od 3? Maks od K1 plus K2 ali pa 2. A, kako? Maksimum od K1 plus K3. Aha, lahko vzamo prvega pa tretjega ali pa drugega. Ja? Ok. In načeloma, kaj pa nas pravzaprav zanima? Zanima nas največja vsota od N. Ne? A bo tako? Ok. No, to se pravi, za te prve tri recimo pač vemo. Ne? No, pa dajmo še tukaj, gremo recimo pač kar recimo pač semle. Ne? Ok, največja vsota, dobro, če nimamo nič kovancev, je pač nič. Ne? Če imamo samo en kovanec, je tukaj ena. Ne? Če imamo dva, imamo pač izbirati za med tema dvema, ne? Pa smo vzeli maksimalno vsoto od te. Za tri, ne? Smo, kot je Tamara povedala, imeli dve opcije, prvega pa tretjega ali pa drugega in seveda vzamo maksimum. Ne? Pri štirih imamo pa že malo več kombinacij. Lahko imamo ena pa tri, dva pa štiri, imamo še kaj? Možno?
1-4. 1-4, res je. Še kaj? Ja, načeloma bi lahko imeli še K1, ali pa samo K2, ali pa samo K3, ali pa samo K4, ampak to se očitno ne splača. Ne? Pardon, to sem pozabil povedati, vse vrednosti so pozitivne. Ne? Kako hitro imamo negativne števila, se zadeva malo podre. Ne? Pri peti imamo pa pač te štiri, recimo pač možnosti. Ne? No, kaj pa nas pravzaprav zanima? Ne? Nas zanima, kako bi določil to največjo vsoto od I. Ne? Ok. No, torej, imamo, to se pravi, imamo te naše, recimo pač kovance. Ne? No, in zdaj le, ne? Nas, to se pravi, zdaj gledamo tega iti kovanec. Ne? In nas recimo pač zanima, da je na, v tej največji vsoti od recimo pa či. No, to se pravi, radi bi nabrali kar se da veliko z prvimi i kovanci. No, in kaj se zdaj lahko naredimo z tem itim kovancem? Pa to našo maksimalno vsoto. Lahko ga vzamemo, lahko ga pa ne vzamemo. Ne? To se pravi, imamo dve možnosti. No, recimo, da ga ne vzamemo. Ne? To se pravi, rečemo, da v tisti maksimalni vsoti za prvih i kovancev tega itega ni zraven. Kakšna bo potem ta maksimalna vsota do i? Naj v od i minus ena. Prosim? Mečkem. Naj v od i minus ena. Ja, to se pravi, stvar zdaj v tem, ne? Ker, ne? Ker tega kovanca nisem recimo pač vzel, s tem nisem dobil čisto nobene omejitve na tele predhodne, ne? In lahko vseh imam ena kovanca upoštevam za tisto maksimalno vsoto. Ne? Kaj pa, če ga vzamemo? Kako pa, kakšna je pa potem optimalna vsota? Plus... V tej optimalni vsoti je zagotovo tale KI plus naj, minus 2. Plus 2? Naj v i minus 2. Aha, to se pravi, zaradi tega, ker smo pa tega zdaj vzeli, pa kaj vemo? Da tegale, to se pravi, imam prvega, ne smemo vzeti. Ne? To se pravi, moramo tisto optimalno vsoto nabrati samo z prvimi imam dva kovanci. Ne? Znaj, v od i minus 2. Ne? Tako. In dejansko, in dejansko s tem dobimo to zadevo. Ne? Tako. Ne? In dobimo to formulo za največjo, recimo pač vsoto, ne? Ki je taka. Ne? In zdaj to zadevo, to se pravi, imamo lepo rekurzivno enačbo, ne, ki rečemo, pač tudi Belmanova enačba, ne, in zdaj zadevo, ne, lahko sprogramirate, lahko naredimo pač direktno tole rekurzivno enačbo kot tako, ne, no, in zadeva, ne, ima pa en problem. Ne? In sicer, dobro, če zdaj tukaj vzamemo to, pa zadevo poženemo, zatole bo lepo šlo, zatole bo lepo, recimo pač šlo. Ne? No, ampak, če pa recimo pa zdaj vzamemo večjo zadevo, ne? Pa enostavno ne gre. Samo če je problem recimo pač majčkan. Se pravi, tam do 20 števil bo tukaj zadeva še dokaj hitro, ven izpljuno, ne? Če pa hočemo to zadevo narediti na 40 številih, ne? Bo pa, ne? Bo pa stvar šla enostavno prepočas, ne? Pa se bomo naveličali čakati. Ne? No, ok,
To se pravi, in zdaj, če bi šli meriti, recimo pa čase, pa potem zadevo narisali, bi videli lepo eksponentno funkcijo. Ne? No, in zdaj, če recimo pač premislimo, zakaj gre tako počas, ja, sej, če zdaj pogledate, ne? Pa pogledate tole našo recimo pač kodo, ne? To se pravi, če recimo pač računamo, ne? To se pravi, ker z N bom samo označil, ne, recimo, če nas zanima največji med desetimi, kaj moramo za največjega od desetega narediti? Ja, zračunati moramo največjega med devetimi, to se pravi, to je tista opcija, ko desetega ne vzamemo, in pa največjega med osmimi, to se pravi, če desetega vzamemo. Ne. In tale bo spet poklical N, 8 pa na 7 in tale na 8 bo poklical na 7 pa na 6 in te dva boste spet poklicala, te dva spet pa te, pa te in tako naprej. Ne? Dobivamo lepo polno drevo recimo pač klicev ne? In že zdaj tukaj recimo pač vidimo, ne? Da cel kup stvari po nepotrebnem računamo prevečkrat. Ne? To se pravi, je zadeva naraven kandidat za tehniko memoizacije. Ne? No in zdaj to zadevo, če samo, to se pravi tukaj, pa vzamemo tole, recimo pač kodo, ne? Kjer imamo tole, recimo pa zadevo, no, imamo tole, recimo funkcijo kot tako. Ne? No, za vajo je pa zelo, zelo dobra. Dobra, recimo pač tudi zadeva, probajte pa zadevo razmišljati nazaj. Ne? To se pravi, recimo, ne? Da stvar razmišljamo takole. Ne? Če gremo zdaj recimo pač semle v redu, pa imam ti moje recimo pač kovance. Ne? No, zdaj bom pa računal optimalno vsoto, ki jo dobim z zadnjimi i-kovanci. In bom potem zadevo počakal. To se pravi, prej smo šli v tej smeri, načeloma gremo pa lahko tudi recimo pač nazaj. Ne? In lahko isto rekurzivno formulo za to tehniko za nazaj recimo pač napišemo. Načeloma imate pa to zadevo v zgledu v spletni učilnici tukaj. Se pravi nazaj, imate pa tudi tukaj sprogramirano. Ne? No, ampak se pravim, tukaj smo uporabljali direktno rekurzijo. Ne? No, ampak zdaj, končni recimo pač fazi, ne, to lahko naredimo z memoizacijo. Ne? No, ampak ko tukaj gledamo, ne, kaj nam tale memoizacija prinese, pa dejansko pravzaprav pridemo na idejo, da rekurzije pravzaprav sploh ne potrebujemo. Ne? Ko računamo najvsoto 20, pravzaprav potrebujemo najvsoto 19, najvsoto od 18. Ne? Ko računamo 19, rabimo 18 in 17. To zapravi vedno, ko računamo tegale, rabimo dve prejšnji recimo pa zadevi. Ne? No, torej, če bomo računali lepo po vrsti, ne, si enostavno lahko zadevo kar lepo zapomnimo v neki recimo pač tabeli. Ne. In če pa potem zadevo še malo recimo pač premišljamo, pa ugotovimo pravzaprav, da zadevo lahko naredimo na enak način kot pri Fibonacijevih številih, ne, da potrebujemo samo prejšnji dve vrednosti, ne, in smo še prostorsko zahtevnost z linearne lepo zbil na konstantno, sama recimo pa zadeva je pa narejena čist lepo linearna. Ne? No. Zdaj za recimo pač doma, da v temel kaj recimo pač premišljavati, ne? Je pa zanimiva, zanimiv tale recimo pač problem,
ko imamo pa zdaj kovance v trikotniku, razporejene v trikotniku. In zdaj, v vsaki vrsti velja omejitev, da lahko poberemo samo enega in pa mora recimo pač veljati, ne, da če sem pobral tole 12-ko, recimo, da lahko v naslednji vrsti poberem samo 4-ko ali pa 7-ko. Če sem pa v teli vrsti pobral 6-ko, lahko 7-ko ali pa 10-ko. Če sem pobral 5-ko, lahko 10-ko ali pa 12-ko. Ne. To se pravi, če bom v teli vrsti pobral tole 6-ko, bom lahko v naslednji vrsti pobral bodi si tole 6-ko, bodi si tole 10-ko. In zdaj nas seveda recimo pa zanima, ne, kako zadeje pobrati, da bom dovolj, ker se da veliko. Ne. Zaprav, tale je dovoljena, dovoljen način pobiranja, ne, in dobim 61. In seveda zanima nas, ali je to zdaj največ. Ne. No in ta prva naša recimo pač ideja bo, da vedno vzamemo večjega od levo in desno recimo pač vzetega, ampak zelo, zelo hitro se recimo pač pokaže, recimo na temle primeru, da to ne bo v redu, ne? Ker tukaj bi po tej taktiki bi moral tukaj vzeti 5-ko, ne? In bi dovolj 2 pa 5, ne? Pa potem maksimalno lahko dobimo še 1 pa 4, to zapravo dobimo 12, ne? Ampak z tole kombinacijo pa dobimo 13, kar je recimo pač več. Ne? To se pravi, tisto večjega od levo in desno vzetega ne bo v redu. Ne? No in za recimo pač izziv, ne? Torej sprogramirajte algoritem, ki nam vrne najboljšo rešitev za tole. Ne? Seveda najprej premislite, kako bi takle recimo pač trikotnik, ne, sploh podal kot vhodni podatek. Ok, kakšno vprašanje? No, če ga pa ni, bomo pa zaključili.